pripravljena obdarjena z milostjo. Gospod je s teboj. Ne boj se, Marija, kaj ti našla si milost pri Bogu. Glej, spočela boš in rodila sina in daj mu ime Jezus. Ukaz, da se prvič v vladi cesarjevega namestnika Quirinija v Siriji opišejo tudi ti kraji, poleg ostalega sveta. Jože, prišla sva iz Galileje, iz mesta Nazareta, v Judejo, tu v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem. Sam izviram iz Davidove hiše in rodbine. Popisujem se z Marijo, svojo zaročenko, ki je visoko noseča. V redu, v redu. Naprej. Kaj se to pravi takšen truš sredi noči? Tukaj sva zaradi popisa. Rojstvo naju je presenetilo. Mar misliš, da je enostavno sprejemati tujce v svojo hišo? A vidita to ograjo pred nama? Ta nas razmejuje in varuje. Ograje jasno povedo, kdo smo mi in kdo ste vi. Ne postavljamo jih za ston. Najni nameni niso slabe. Ne, ne bova dovolila tujcev pri nas. Dovoli mama beračev in tujcev, ki živijo na naš račun. Pridi, Jožef, pojdiva iskati drugam. Dobre večer. Imam visoko nosečo ženo, ki bo morda še nocoj rodila. Imate morda kakšno ležišče za njo? Pojdita naprej, tu nista dobrodošla. Dobar večer. Dobar večer. Tujca sva v Betlehemu. Moja žena je visoko noseča in morda še nocoj rodila. Če imate kakšno ležišče za njo, lepo prosim. Če je res nuja, bi vam lahko dal moj stari hlev. Imela bosta streho nad glavo in zavetje. Tu blizu je. No, če je možno, vas res prosila, da lahko greva tja. No, pojdita z menoj. Bog ti bo poplačal. O, da bi me vsaj poznal. Ne bojte se, smejte. Poznanjam vam veliko veselje, bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, je Mesija Gospod. Cheers.